Ko se je povsem privadila na novo življenje in se iz koščenega potepuškega psa spremenila v sito in negovano psičko, jo je gospodar nekoč pred poukom pobožal in dejal: "Čas bo, tetka, da se lotiva dela. Dovolj si lenarila, iz tebe želim narediti artistko. Želiš postati artistka?" In gospodar jo je začel učiti različnih umetni. Prvo učno uro se je učila stati na zadnjih nogah, kar je bilo zelo všeč. Drugo uro je morala poskakovati na zadnjih nogah in loviti sladkorčke, ki jih je visoko nad njeno glavo držal učitelj. Nato je naslednje ure plesala, tekala v krogu, zavijala ob glasbi, zvončkljala in streljala. Čez mesec pa je že lahko z uspehom zamenjala Fjodorja Timofejeviča v egipčanski piramidi. Učila se je rada, veselila se je uspehov, tekanje v krogu z jezikom iz gobca, skakanje skozi obroče in ježa na starem Fjodorju Timofejeviču so ji predstavljali velikanski užitek. Vsak uspel trik je pospremila z zvonkim navdušenim laježem, učitelj pa se je čudil, se navduševal ter si imel roke. "Talent, talent," je govoril, "brez dvoma talent. Gotovo boš dosegla velike uspehe." In tetka se je tako navadila na besedo talent, da je vsakič, ko jo je gospodar izrekel, poskočila in ga pogledala, kot da bi šlo za njen nadimek. Ko se je povsem privadila na novo življenje in se je iz koščenega potepuškega psa spremenila v sito in negovano psičko, jo je gospodar nekoč pred poukom pobožal in dejal: "Čas bo, tetka, da se lotiva dela. Dovolj si lenarila, iz tebe želim narediti artistko. Želiš postati artistka?" In gospodar jo je začel učiti raznih umetni. Prvo učno uro se je učila stati na zadnjih nogah, kar je bilo zelo všeč. Drugo uro je morala poskakovati na zadnjih nogah in loviti sladkorčke, ki jih je visoko nad njeno glavo držal učitelj. Nato je naslednje ure plesala, tekala v krogu, zavijala ob glasbi, zvončkljala in streljala. Čez mesec pa je že lahko z uspehom zamenjala Fjodorja Timofejeviča v egipčanski piramidi. Učila se je rada, veselila se je uspehov. Tekanje v krogu z jezikom iz gobca, skakanje skozi obroče in ježa na starem Fjodorju Timofejeviču so ji predstavljali velikanski užitek. Vsak uspel trik je pospremila z zvonkim navdušenim laježem, učitelj pa se je čudil, se navduševal ter si imel roke. "Talent, talent," je govoril, "brez dvoma talent. Gotovo boš dosegla velike uspehe." In tetka se je tako navadila na besedo talent, da je vsakič, ko jo je gospodar izrekel, poskočila in ga pogledala, kot da bi šlo za njen nadimek.